izvolite. Najlepša hvala in hvala tudi vam, minister. Sem že mislila, da bom mogla reči tako, ko v eni lepi slovenski povesti, minister Zdravko pa nič. Pa ste povedal, s tem, da me to, kar ste povedal, ne navdaja z optimizmom. Jaz verjamem, da imate veliko stikov s kolegi iz gospodarstva in da so vam tudi povedali pripombe na to tako imenovano mini davčno reformo, ki jo jaz in tudi predstavljena je bila tako razumen kot paket. Se pravi, vse ali nič. Ne bo se dalo iztrgati iz konteksta 13. in 14. plačo brez prispevkov, če povem po domače, kar vam lahko že zdaj povem, da absolutno podpiram. Bi pa apelirala, da še enkrat razmislite, ali je res smiselno v tem delu omejevati to samo na podjetja, ki izkazujejo dobiček. Strošek dela je strošek za podjetje in jim dobiček zmanjša. Tako da mogoče to ni najbolj logično. Še enkrat pa povem, da je plačilo in tudi nagrajevanje za delo ena stvar, delitev dobička je pa druga stvar. In ne ukiniti tega, kar pozna praktično cel svet. Še enkrat, današnja razprava je pokazala, da se pravzaprav vsi strinjamo, da obstoječa rešitev ne deluje in da so spremembe potrebne. Jaz več kot to, da smo zakon pripravili in da še enkrat apeliram na kolegice in kolege, da tudi to mehno spremembico, če ni sistemska, podprete v luči, da podjetjem damo možnost, ne obvezo, ampak možnost, da delavcem plačajo več. Verjemite, da se bo to poznalo pozitivno tudi na gospodarski rasti. In na koncu pa že mislim, da res desetič ne besede, ampak dejanja so tista, od česar bo v naši državi bolje. Od besed, od lepih besed, ljudje na žalost ne morejo živeti. Tako da do jutra še imate čas, da razmislite, a je ta zakon res tako slab, tako negativen, da se ga v nadaljnih obravnavah in na odboru ne da popraviti do te mere, da bi bil sprejemljiv tudi za vladajočo koalicijo. Hvala.